sem pa kameri in dijake je na uni kameri. In jaz sem položen. Ja, da se ne dotaknem, ne? Čeprav imaš ja, ja, nič, bomo začeli. Lahko. Ja. Takole. Hvala lepa, da ste Hvala lepa, da ste danes prišli na tole kratko predstavitev te moje najnovejše knjige. Začel bi nekako takole. Jaz sem v letošnjem letu, oziroma na koncu lanskega leta, dobil vabilo strani nemškega sodišča, da pričam v zadevi Đureković, oziroma proti Mustaču in Perkoviću, ki mu sodijo v Münchenu. Namen mojega pričanja je bil, oziroma je, da predstavim sodišču pravilnike in zakone in notranje navodila, ki jih je služba državne varnosti uporabljala pri svojem delu. Pričal bom ta mesec 18. in 19. maja. Pripravi na to pričanje sem pregledal v glavnem večino možnih škatl v arhivu Slovenije, kjer bi našel različne pravilnike, navodila in ostale dokumente, kjer bi našel lahko te dokumente in seveda nekaj tudi v arhivu v Beogradu. Sem našel nekaj dokumentov in eno od teh bistvenih dokumentov vam predstavljam danes, ki je v tej knjigi. Namreč, mi vsi vemo, da in policija, in službe, in danes in nekoč so delale program dela za prihodnje leto. Tudi Ministrstvo za notranje zadeve ga pripravljajo še danes, kaj bo izvajali in kakšne naloge bo pripravljali v prihodnje petek. Služba državne varnosti je to pripravljala za vsako tekoče leto in vse skupaj je dala potem v soglasje posebnem svetu, ki je bil pri predsedstvu takrat SR Slovenije, imenoval se je svet pri predsedstvu Socialistične republike Slovenije za varstvo ustavne ureditve. Moram takoj povedati, da sta zadnja predsednika, Stanovnik in Kučan, poskrbela, da se je celotno gradivo tega sveta, ki je bil predsedstvo SR Slovenije, v celoti uničeno. Da arhiv Slovenije od predsedstva SR Slovenije ni dobil tega gradiva in je uničeno. Za to uničene so odgovorna zadnja, Stanovnik in pa Kučan. Kdo od njih je bodo odgovorni, ne vem, ampak uničeno je celotno gradivo. Seveda je zanimivo, predvsem iz to gradivo bi bilo zanimivo ravno iz tega, ker je slučajno v splošnih aktih Udbe ostal en program, ki ga je napisal Zemljarič za leto 1975. In to je bila kopija, sicer je na originalu piše, da se ne sme kopirati, ampak slučajno je verjetno in nekdo nepovlaščeno kakorkoli kopiral in je ta program ostal v splošnih aktih. To je program, ki ga je Zemljarič novembra 1974, ko je prišel na funkcijo, napisal, kaj je vse delal kot šef Udbe za leto 1975. Ta program odkriva neke nove razsežnosti delovanja. Vidimo, da služba državne varnosti je v celoti poročala takratnemu predsedstvu, kaj počne, in tudi od njega na nek način pridobila soglasje temu, kar bo naslednje leto delalo. In tudi ta poročilo, v bistvu ta program dela za leto 1975 to govori. Kar je pa tukaj pomembno, da pa je Udba oziroma služba državne varnosti bila organizirana enako za vse republike. Torej lahko sklepamo in logično izpeljemo sklep, da je tudi Hrvaška služba državne varnosti delala takšne programe in te programe dala v
v sprejem oziroma v soglasje njihovemu temu svetu za varstvo ustavne ureditve. In kar je še bolj pomembno, iz tega programa vidimo, da je UDBA zelo precizno in natančno opisovala točno, kaj bo počela. V tej knjigi, v kateri je mojega avtorskega dela, moram povedati, zelo, zelo malo, kar se tiče pisanja, gre za to, da je preko 90% te knjige napisal prav Janez Zemljarič. Zato sem tudi poslušal predlog novinarja, reporterja, Kršinarja, ki mi je predlagal, da bi to lahko bila zbrana dela Janeza Zemljariča. Verjetno na tisto zbrana dela Josipa Broza Tita, Gradelja, pa še verjetno njegova. Moram povedati, da je program dela zelo precizen, obravnava posebej vsako področje od obveščevalnega in kontraobveščevalnega dela po obveščevalnih službah, po notranjem sovražniku in pa po emigraciji. In pa po vseh tistih podpodročjih. In kar bo pomembno za pričanje v gor, da zadeva, ko so pripravili likvidacijo Đurekovića, je vsekakor v takem programu bila napisana. In nikakor ni bilo mogoče to mimo tega, da gospod Mustač, ki je bil takrat šef službe državne varnosti Hrvaške, to ni zapisal in ni dal v predlog v odobritev temu svetu za ustavno ureditev. Namreč ravno tukaj, v tej knjigi na 287 strani, je tudi program likvidacije Nikice Martinovića, ki je izveden 75. leta v Celovcu. Zdaj, če gre malo po tej knjigi, zanimivo je, no, v začetku bi pač povedal, da se opravičujem, ker bi pozabil gospod poslanec, uvodno besedo je napisal gospod Franci, pa boš malo o tem povedal zelo lepo. Jaz sem napisal en prolog same knjige. Jaz sem napisal en prolog ene knjige, zato ker mi je bilo zelo pomembno, da razjasnim, kakšen je to dokument v tej obliki in predvsem zato, da pojasnim neke strokovne izraze, ki jih je ta služba uporabljala. Ker v bistvu kaj je to preventivno delo, operativna obdelava, operativna kontrola, kaj je sodelavec, operativno ocenjevanje, ne vem, operativna veza, operativna kombinacija, dvojna kombinacija, vse skupaj. Vse to sem v nekako prologu razložil, da bo bralcu popolnoma jasno počital prej, kaj je na vsakem se delalo. In seveda na zadaj sem dodal imenik imen in pa seveda imenik kratic. In pa še čisto nazadnje sem napisal, sem dal osebno izjavo Janeza Zemljariča, ko je iz Hitlerjugenda prebegnil v partizane in preden je postal član Zveze komunistov, je dal izjavo o življenju pisem, ta je tukaj objavljena v celoti. Zdaj, v samem potem pa se začne v bistvu program dela za varovanje ustavnega reda za leto 1975, ki pa je izpisan od strani Janeza Zemljariča. Zdaj, vidite, v samem programu dajo do potankosti razložijo predsedstvo temu za varstvo ustavne ureditve, kaj in kako bojo počeli na vsakem področju. Se pravi, na področju notranjega sovražnika, na področju politične emigracije, in ko vidite, naprimer, če samo vzamemo notranjega sovražnika, sovražno delovanje z področja birokratske in dogmatskih pozicij, sovražno delovanje z liberalističnih pozicij, sovražno delovanje z tehnomenedžerskih, skupinskih, lastniških in drugih proti samoupravnih pozicij, sovražna dejavnost preko spodkupovanja ekonomske osnove in tako dalje.
Zavedajte se, da je to bilo leto 75. Je bila to normalna država, da takrat ni bilo ogroženost države, ne vem kakšno, niti politično, niti vojaško, pa ne vem kakšno. In ko imate to v glavi, potem si predstavljate, kaj je ta udba počela. S kakšnim namenom je to vse skupaj počela in delala. Koliko da ne govorim o emigraciji in njihovem nadzoru. Zdaj, če grem po vrsti. Noter so upisovali za vsako področje tudi točno katero osebo bojo nadzorovali, kaj bojo prihodno leto na tej osebi naredili in kakšne metode bojo uporabili. Prvo bom omenil operativno akcijo obdelavo odstop proti dr. Zdenko Rotarju, ki poznate, dr. Ernestu Petriču, ustavnemu sodniku, dr. Veljko Rusu, dr. Francu Bregu, dr. Vladimiru Arzenšku, Janezu Jerovšku, dr. Vlado Benko in drugim. Ta obdelava je bila uvedena 73. leta. Gre pa za to, da so vsi ti delovali z področja liberalizma. Tukaj so predvideli, da bo potrebno vključiti in za uporabo vse operativne tehnične sredstve, ki je pač možno ustvariti možnost za globoki prodor v te strukture preko štipendistov in ustreznim ukrepi dokumentirati sovražna stališča, tajne preiskave, spremljanje publiciranih prispevkov, ugotavljati stike tu in v inozemstvu in preverjati naravo le-teh. Operativne pozicije preko sodelavca Grabnoviča in sodelavca Sameca ter operativno-tehničnih sredstev, dvakratna stalna kontrola telefonov in telegrafa, dvakrat kontrola pisemskih pošilj, dvakrat izvedba tajne preiskave, tajna preiskava pri Ernest Petriču, tajna preiskava pri Zdenko Rotarju in tako dalje. Mimo glede gospoda Ernesta Petriča, ustavnega sodnika, sem tudi poklical, da danes pride in se mi pismeno upravičil, da je v Ženevi in me vljudno prosil, da mu po 1. juniju pa nesem knjigo na ustavno sodišče. No, če gremo še malo naprej, kot trockista, da vam ne povem, kaj to pomeni, so nadzorovali, tako je Zemljarič uvedel obdelavo proti Jašu Zlobcu, takrat, tu vam povem, katere ljudi in vse skupaj. Obdelava proti Tribuni, Tonetu Rencu, Vinku Zalarju, Marjanu Polšku, to je ta župan, ga moram povedati, da ima zelo zajetni dosje v arhivu Slovenije in moram vam povedati, da je bil takrat leta 74-75 največji borec za pravice ljudi in človekove pravice, vse skupaj. Najbolj je izstopal in je bil najbolj nadzorovan vsega leta 75, prav Marjan Polšak. Uvedena je tudi takrat proti Dimitriju Rupelu obdelava negativ, sodelavca, ki sta bila nad njim v Becel in Božo, kontrola telefona celo leto in pa tajna preiskava stanovanja, ko se njega tiče. Niko Graf Nalver, potem obdelava Jančar, obdelava skupaj proti Drago Jančarju, Francetu Fošneriču, Marjanu Krambergerju in Tonetu Partliču in Andreju Brvarju, da so vsi poznate danes, to so. Posebno so bili pozorni na Jančarja, uvesti preventivna tajna sredstva in to njegove mize, novinarske mize v časopisu Večer, stalno ozvočenje njegovega stanovanja, operativno nadzorovati Jančarja, ki namerava pobegniti v tujino, predno bi moral služiti kazen, namreč bil je takrat obsojen zaradi knjige Tekarice zlakovanja z našega aviona, mislim, da leti dni zapora, ki je približno dobro.
Operativne pozicije so Luka, Jarbor, Krpan, to so ti sodelavci, so bili njegovi novinarji, Logar, Srečko, Lipšteter, Otmar in ostali. Seveda, obdelava proti Kozbeku, boljševiki, potem naj še omenjam Kavčičev, Količnež, kar je veliko pisal o Mezla v svoji knjigi. Proti Rota dr. Janez je uvedena še 74. leta, še Slavist, operativna akcija. Posebna operativna akcija Jarbor proti Borisu Paparju, danes 102 let staremu stoletniku. Na njega je Zemljarič poslal točno 14 sodelavcev, ki so tukaj vsi v knjigi napisani. Naročil je, da v vsakem prihodu meje med Italijo in Jugoslavijo mora biti preiskan, da ga mora totalno preiskati. V gostilni, kjer je pisal na slovenski strani, da mora biti stalno ozvočena, izvesti 4 tajne preiskave prostorov v Trstu in Dutovljah. In da vse to predstavlja trajno nalogo in pa, da ga je treba pasivizirati. Pasivizirati bi v bistvu pomenili, da ga je treba omejiti, osamiti v kakršnikoli možnosti kulturne, kakršnikoli. Če bi takrat se Zemljarič napisal paralizirati, bi to pomenilo likvidacijo. Tako se je pa samo 2 črke spremenil v pasivizacijo, pa je zdaj to malo. Pa je preživel, drugače verjetno ne bi imel te sreče. Evo, tega je ogromno, preko 600 ljudi je bilo nadzorovanih leta 1975 iz različnih pozicij, da ne govorim tisti, ki so delali v tujini, njihove vse skupaj. Kot sem rekel, najbolj zanimivo je ravno to, da je program dela zelo podroben. To pomeni, da se je tudi 83. leta, ko se je v Zagrebu načrtovala likvidacija Đurekovića, da je v tistem programu to bilo jasno zapisano in da je Mustač kot šef službe državne varnosti to zelo jasno v takem programu moral napisati. Je pa, ko sem rekel, edini izvod od vseh programov delo za leta od 70 pa do leta 90, ko so ti programi pisani, vse je uničeno. En izvod je vsekakor bil na predsedstvu, ki so za to varstvo ustavne ureditve. To gradivo na predsedstvo ni uničevala Udba, ampak zaposleni oziroma odgovorni za to gradivo na samem predsedstvu, ki so ga takrat, kot sem že prej rekel, vodili Milan Kučan in pa Stanovnik na zadnje. Ne verjamem, da bi potem ostali predsedniki se to uničevali, tako da je odgovornost res samo na njima. Gradivo, ki je bilo Udbe, kar se tega tiče, je uničeno. Ostalo je samo en program in verjetno bi bilo raziskovalcev zelo dobro, ko bi imel vseh 20 programov in bi lahko napisal knjigo po letih, po področjih. Ampak je ostal samo en program, razmišljeno kaj narediti in da je kot takšen dokument predložen tudi sodišču, se mi zdelo najboljše, da ta zadevo lepo skeniramo in ga v celoti damo. Narednik je samo 300 izvodov, menim, ker gre za precej strokovno knjigo, ki bo predvsem pomagala z novinarjem pri delu in raziskovanju tega, kar se je v tem totalitarnem sistemu dogajalo. Seveda je bil pa namen, da tudi tisti en izvod, ki je v obliki fotokopije ohranjen v arhivu Slovenije, ne slučajno, da ne bi bil tam ohranjen, je zdaj ohranjen vsaj v 300 izvodih na različnih naslovih po Sloveniji, tako da pa tudi v knjigi. Tako da se mi zdi, ko bo bilo to potrebno, je pa kot rečeno, podatki so res takšni, kot je. Ko sem napisal prolog v sami knjigi, sem ga poslal tudi
generalu Marjanu Krajncu, da ga pregleda, ker je pač bil zadnji šef službe, tajne službe KOS, predvsem tem, ko sem pač moral napisati, kaj to pomeni tajna kombinacija, bojna kombinacija, operativna vire, operativne veze, pa sem ga prosil malo za strokovno pomoč, da mi to razloži, ne. No, tu je nič popravo, je se vsem strinil, ne, kar pa samega programa tiče, pa reče, pa je napisal v smislu, oziroma povedal v smislu, sicer ne vem, katera tajnica se je zmotila, pa to ni uničila, ne, ampak verjetno pa se ne bo zmotil tisti, ki bo tebe uničil. Evo, tako, naprimer. Tako da, gradivo je zelo pomembno in bo razkrilo marsikaj, kar se tam dogajalo. Vse to pa ima za cilj samo to, da se v tej zadevi začnemo odprto pogovarjati, da to ni tabu tema, da je to tema, v kateri je se treba pogovarjati samo zato, da enkrat to razčistimo. Zdaj bo gospod Franci prosil kot uvodnika je skupaj. Hvala lepa. Ja, najlepša hvala. Lepo zdrav tudi z moje strani. Torej, pred nami je knjiga zbrana dela Tutovca Janeza Zemljaniča s podobljivim naslovom, v kateri se avtor Roman Leljak ne spušča na interpretacijo zgodovine, kot pa marsikdaj čitajo, ampak prevzema svojo vlogo kot nekdanji pripadnik ene izmed vojaških služb, kot strokovnjak, kot človek, ki je šel skozi celo vrsto izobraževanj v bivši državi, glede šifriranja, glede poznavanja tajnih služb, glede, lahko rečemo, tudi pojmov, ki jih obrazložimo v tej knjigi za tiste laične bralce. Torej, daje nam knjigo z avtentičnimi dokumenti na razpolago. Razpolago daje nam politikom, tistim, vsaj ki imamo nek demokratične vrednote, dajejo na podlago zgodovinarjem, ki bi to morda morebiti raziskovali, daje na podlago tistim, ki hoče razumeti našo popreteklo zgodovino in na koncu knjigo lahko daje na pregled tudi državnemu tožilstvu, sodstvu in ostalim, ki še danes nikoli niso preganjali nobenih zločinov, ki so se zgodili po drugi svetovni vojni. Lahko rečem, da se je v drugi svetovni vojni zgodili prvič genocid nad slovenskim narodom. To niso bili povojni ali pa medvojni poboji, zato ker so poboji začeli tisti prvi val, lahko rečemo, konc maja 1945, prvih približno 15 000 identificiranih, koliko jih vse poznamo, če je šlo za več, pobitih. Naslednji val tega je bila torej montirani procesi, cela vrsta golih otokov in ostalega. Potem pa seveda celi čas pa delujejo tri vrste služb. Prva tista ozna, ki je pomagala, lahko rečemo, bila servisna služba za likvidacije, kasneje prekvalifikacije v tako zvano UDBO in po letu 1960 službe državne varnosti, tako v Sloveniji kot v drugih republikah SFRJ Jugoslavije. Sedanji svetovalec predsednice Kolinde Grabar-Kitarović, nekdanji predsednik Hrvaškega sabora, je na lanski predstavitvi glede peticije političnih zapornikov tukaj 31. maja v Ljubljani v hotelu Slon. Vladimir Šeks, ki ste ga poznate, čuli ste za njega, lahko rečemo, od vsega začetka tudi v konstituiranju, je največjih pomladnikov na Hrvaškem, je prebral poročilo, znamenito poročilo nekdanjega pripadnika vodja zloglasne UDBE iz leta 1952 Josipov Broz Tito. V njem poroča, da so uspešno likvidirali 680 000 ljudi v Jugoslaviji po drugi svetovni vojni do leta 1952. To je predstavil Vladimir Šeks, ta dokument našega na Hrvaškem. Torej, 680 000 ljudi so likvidirali do leta 1952. Vse to, kar predstavljajo vsa dela, lahko rečemo, gospoda Leljaka, predvsem tisti prva dela, ki sem jih zasledoval, torej medvojni, predvsem pa povojni poboji in sedaj zadnja leta, ko nekako raziskuje nekdanjo službo državne varnosti v vseh svojih fazah, lahko rečem, da je to neko nadaljevanje tega genocida. Jaz ga ne bi imel genocid, ker mednarodno kazensko pravo taka dejanja
ima besedo zločini zoper človečnost. Zločini zoper človečnost kot živec vas. Gospod Leljak je vam vsaj v prvi fazi omenil nekaj imen, zdaj, če jih še enkrat imenujem, dr. Cyril Žebot, Franz Jeza, znameniti, marsikdaj tudi preslišanje, veliki disident iz Trsta, človek, ki je napisal znamenito delo, eno izmed zadnjih, ki ga najdete, ki je zdala Pohorjeva družba, zgodil se počudež, govori o slovenski državi. Edvard Kocbek, Anton Slodnjak, upam, da ne rajno, ne mogo govoriti, Boris Papa, Alojz Sebula, Viktor Blažič, Dimitri Rupla, Andrej Cepurder, Dane Zajec, Drago Jančar in ostale. Vse to je šlo v fazi tako zvanjega kulturocida, zločine zoper človečnost, zoper kulturno delovanje nekega naroda, ker ravno danes govori o tem, kako je povojna oblast dvigovala slovensko kulturo, ni dvigovala slovensko kulturo, jugoslovansko kulturo je dvigovala. Slovensko kulturo, tiste, ki so govorili o slovenski samobitnosti, da smo Slovenci že kot prej obstajali tisočletja pod narod, da imamo korenine nekje druge. Vse to je ta sistem, lahko rečemo, načrtno, pa selektivno uničeval, pasiviziral in tudi likvidiral. Zdaj, tisto, kar je pomembno v tej knjigi, se mi zdi, je pomembno za vse tiste, ki preučujejo po preteklo zgodovino, da se lahko pogovarjajo o treh pojmih, ki v zadnje časa največkrat najdejo v medijih, torej o krizi vrednot, o pojmah tovarišijskega kapitalizma in knjiga je nazadnje tudi neka naravna nadaljevanje knjige gospoda Ravnikarja Udbo Mafija. Jaz mislim, da je ta izraz vsaj zadnjih 15 let nekako zamrl. Mislim, da je ta izraz Udbo Mafija bil nekako najbolj posrečen. Udbo Mafija nekoliko najbolj pokaže to mreže, ki je to našo državo nikdar želelo. To državo so imeli samo vedno v svojem žepu in v svoje denarnice, tako vsaj so razumeli po slovenski osamosvojitveni vojni. Ti ljudje, ki so počeli te zločine, katerih, lahko rečemo, Janez Zemljarič predstavlja enega zadnjih šefov UDBE, ki je tudi aktivno še danes, to je lobist, je gospodarstvenik za svojo ekipo ljudi, lobira po Ljubljani, rešuje celo vrsto javnih razpisov v zdravstvenem sistemu in tako naprej, pravi, da to je nekaj normalnega, ker on nekoč pred letom 1974 vodil del zdravstvene politike nekdanje socialistične republike in da je to nekaj normalnega. Jaz mislim, da to v demokratični družbi ni nekaj normalnega in da je ravno ta knjiga tudi kaže, kdo so ti ljudje, kaj so počeli. Nazadnje vas moram spomniti, spoštovano občinstvo, da je Vrhovno sodišče Republike Slovenije v enih izmed svojih judikatov v letu 2004, ko je enih izmed pripadnikov službe državne varnosti obtožil takratni častnik Mah, povedalo v svoji odločbi, poskušalo nekako citirati, da je bila pač UDBA, služba državne varnosti, zločinska organizacija, ki je likvidirala, falsificirala, ponarejala, tako naprej. In s tem je tu zaključilo. Torej, Vrhovno sodišče Republike Slovenije je uporabilo zoper službe in zoper bistvo posebno tudi njene pripadnike izredno grobe izraze. To so bili izrazi Vrhovnega sodišča Republike Slovenije. Največkrat poznate znameniti judikat Titovi cesti v ustavnega sodišča, najmanjkrat se pa presliši ravno ta judikat Vrhovnega sodišča, treba je, vsi judikati Vrhovnega sodišča so pravna praksa Republike Slovenije. Zdaj, tisto, kar bi v tej knjigi nekako rad namenil, je, da knjiga prihaja v časom, ko je pred dobrimi 3 tedni izšla pri Celoškem ukrajinskem arhivu pod avtorstvom dr. Alfreda Ersteja in Wilhelma Vladna, znamenita knjiga Titova dolga senca na približno 832 strani, opisujeta 19 evidentiranih bombnih napadov na avstrijskem Koroškem in leto 70 do leta 79, kjer se končuje serija bombnih napadov z neposrečenim, ampak ponesrečenim bombnih napadov na ta muzej v Velikovcu 18. septembra 1979, kjer sta bila ta dva odnosa v bistvu zalotena in tudi huje poškodovana. Jaz sem v tem predgovoru te knjige omenil, moram se opravičiti gospodu Zemljariču, da je leta 1973 bombni napad, takrat, če on je bil šef UDBE, da to je edina napaka v tej knjigi je, koliko sem pregledal in se mu tudi opravičujem, da ne bi ta bombni napad na partizanski spomenik v Robeži blizu Velikovca bil njemu namenjen. Takrat, če on je bil šef UDBE, to je edina napaka, ki smo storili.
zato je bo nekako pričrtal. Vseh ostalih 14 bombnih napadov je pa bilo pod njegovim vodstvom. Takrat, ko on vodil službo državne varnosti, se je zgodilo v avstrijskem Koroškem 14 bombnih napadov. Oba avstrijska zgodovinarja, ki zelo zanimivo v Avstriji imata nekako etiketo, da pripada levim strankam, socialistom, sta, lahko rečemo, na vseh 800, več kot 800 straneh nedvomno zapisala, da z vsemi dokazi, da je počela vse to služba državne varnosti. Projekt te knjige je trajal od leta 2010 do letošnje pomladi in veliko teh dokumentov sta našla tudi v slovenskem arhivu in ravno dokumente, v katerem tudi gospod Zemljarič napoveduje, da pač treba paziti, da vsa podcenter Sorja, ki je bil v Mariboru z več kot 500 kg TNT in vse ostale zadeve za likvidacije minske eksplozivna sredstva, so potem nekako romana vsaj za tega podcentra Sorja na avstrijsko Koroško. To je vse tisto, kar boste morda, pa ste videli v mediji, ko je kolega Grims nekako na komisiji za varnostne službe nekako govoril o teh sredstvih, ki še danes ne vemo, kje so. Del teh sredstev so za avstrijci sporočili v tej knjigi, da je končal v teh 19 bombnih napadih na avstrijskem Koroškem. Za čisto vse je v bistvu logistično podpirala, ali pa tudi direktno organizirala služba državne varnosti večino teh napadov pod vodstvom gospoda Janeza Zemljariča, ki je bil šef službe državne varnosti med letom 1974. Jaz sem v tem knjigi tudi opisal ugrabitev Pavla Todorovića leta 1975, ravno ker je Luka Vidmar, za katerega pravi Janez Zemljarič v enih izmed intervjujev, da je bila to solo akcija, res da takrat je bil več šef službe državne varnosti, ampak v bistvu notranji minister takrat republike, je Luka Vidmar sodeloval tudi direktno pri ugrabitvi gospoda Pavla Todorovića, že leta 1975, 4 leta predtem. Torej Luka Vidmar je bil v mandatu Janeza Zemljariča eden izmed njegovih najbolj, lahko rečemo, zaupnih sodelavcev, ki je organiziral bombne napade in tudi ugrabitve. Torej bil je direktno vpleten v vse te zadeve. Žal se je bombni napad na Rekovcu nekako pa nesrečil. Zdaj, s tem, kar bi jaz v tej prvi predstavitvi nekako zaključil, je, da danes zjutraj sem prebral zjutrajne časopise in v slovenskih novicah sem zasledil govor gospoda Tita Turnška, predsednika Zveze borcev v Kočevju. Govoril je predvsem o zboru v Kočevju, torej, ki je bil medvojno, torej, češ, da so tam poslanci slovenskega naroda, jaz nekateri od poslanci, ki nismo imeli volitev medvojno, ne vemo, o čem so odločali, tudi to je, lahko rečemo, ena prirejena resnica. Bom poskušal pa citirati, kaj pravijo bivši službi državne varnosti. Zveza borcev v ponedeljek, predsednik Tit Turnšek. Torej okrca Mira Cererja, ki je pač si upal, si se dovolil spomniti nekaj dni nazaj, 5. maja, ko je bil v razni Vajdoščini o prvi slovenski vladi, je pač omenjal povojne poboje, vsa ostala grozodejstva v bivši državi in ga okrca in med drugim javnosti pove tudi to, citiram. Turnšek je pohvalil delo vojaških obveščevalnih služb, češ da so dobro usposobljene s tako medvojnim vozkom, tudi služba državne varnosti, služba SDV. Tam so bili predani tovariši, ki so znali in hoteli obraditi naš boj med vojno in kasneje suverenost ter nemoteni razvoj države. Tudi tem tovarišom je vso spoštovanje in to je del naše zgodovine, ki se nam ga ni treba sramovati. Spoštovane javnost, spoštovane izbrane, jaz mislim, da Tit Turnšek kot predsednik Zveze borcev danes povedal še eno resnico. To je, da je Zveza borcev nekako podpirala službo državne varnosti, da tudi del uslužbencev bivše državne varnosti danes funkcionarjev Zveze borcev. Vrhovno sodišče je povedalo, kaj ima služba državne varnosti, torej oni soglašajo potem tudi z pravno prakso pa z judikatom Vrhovnega sodišča. Zdaj proti ljudem, katerim se je boril Janez Zemljarič v svojem mandatu, ko je bil predsednik ali ko je bil vodja službe državne varnosti, bi rad omenil še na koncu samo nekaj naše diaspore, nekaj naših ljudi, ki so sodelovali pri različnih urejali časopise dalej v 70. letih in
ta imena teh časopisov, teh naslovov so bila naslednja. Klic Triglava, Pod slovensko državo, Si slovenske svobode, Slovenska država, Zarovanje slovenske suverenosti. To so bili pa ti ljudje, zoper katere je Jan Zemljarič, služba državne varnosti, vodila procese, torej jih uničevala in na koncu jih je tudi nekatere tudi likvidirala. Ti so pravi junaki slovenstva, ti ljudje, ki so bili nadzorovani, so junaki te slovenske države, ti so leta in leta se niso nikoli podredili in zaradi teh ljudi danes stoji slovenski narod, ko stoji. Zaradi ljudi, kot je Janez Zemljarič in druščine, pa je slovenska država tukaj je v krizi vrednot, je v krizi tovarišijskega kapitalizma in udbomafija je danes, spoštovani kolegice in kolegi, spoštovani zbrani leta 2015, živa, kot je bila malo prej. Najlepša hvala. Samo še dodam, nažalost, seveda je problem pri tej knjigi to, da boste tukaj videli kup teh podatkov o imenih. Nažalost so vsi ti dokumenti uničeni. Evo, gledajte, če bi omenil majstra, generala majstra, ali bo danes zgodovina odgovorila, zakaj njegova dva sina nista šla v partizan. Če že majster vzhodil med Slovenijo in vse skupaj in če sinove tako vzgajajo in zakaj potem nista bila v partizani. Odgovor je, boste našli v tej knjigi. Bila je to predhodna operativna akcija Perov, ko je bil Hrvoje majster nadzorovan, ker da je sodeloval za slovensko politično imigracijo. Se pravi, da je bil na drugi strani tudi sin od majstra, tudi tvor od majstra. Ampak, nažalost, predhodne obdelave Pero proti Hrvoju majstru ni ukradeno. Tako da vse to, kar je zabeleženo, je tukaj. Vidimo pa, da so proti njemu uporabljali vsa sredstva, kar so imeli na razpolago. Želim pohvaliti tudi gospoda Zemljariča za eno operativno akcijo, ki se mi pa zdi zelo posrečeno. Obdelava hranilnica. Uvedel je preiskavo zoper Ljubljansko banko, ker so takrat generalni direktor Niko Kavčič in ožje vodstvo Marjan Kandus, Pavle Krpačik, Pavle Hafner kradli kosrake. Kako to bo stavili. Tudi tukaj piše na kakšen način. Banka si je sposojala denar v tujini, oni osebno pa so ga polagali na depozit banke, tako da so oni posojili dajalci banki in razliko dajali v svoj žep. Ne vem, če se je zadeva končala, ampak s to nesrečno Ljubljansko banko ne gre nikoli. Če bil zadnji čas, da jo zaprejo, ne gre. Že takrat ni šlo. Zanimivo branje, sej mogoče bo tudi to našlo še kakve druge primerjave, ki so tukaj notri, ampak ne vem, zelo je škoda in strahota za zgodovino, da se ti gradivo ni ohranilo. Jaz upam, da bomo zmogli moči in del teh gradiva pripeljali tudi iz Beograda, ampak posamezniki smo nemočni, država pa zato v tem trenutku nima prav nobenega posluha, tako da je skoraj misija nemogoče. Tako da podrobni posamezni dokumenti prihajajo, ker uspemo tako sami posamezniki dobiti kaj, ostalo pa ne bo. Evo, zdaj še kako vprašanje, bo odgovorila na vprašanje, če ne, je to za danes. Hvala lepa. Zdaj še kako vprašanje, drugače pa hvala lepa, res, ki ste prišli. Knjige doma hranite, ker jih je samo tako, da bo našlo.